Zdaj smo morali metlice hitro umiti, da rumenjaki ne bodo predolgo čakali. Metlice morajo biti vedno suhe, čiste, ne mastne. Ne smejo imeti niti kanček rumenjaka in ne smejo biti tople. Tudi rumenjaki in posoda, v kateri so, mora biti mrzla. Zelo previdni moramo biti, kadar ločujemo rumenjake in beljake, da nam kakšen kanec rumenjaka ne pade v beljak. Če se nam to zgodi, ga moramo nujno pobrati iz beljaka, ker rumenjak nam preprečuje, da bi se sneg dobro strdil. Da je bolj kompakten, bolj kremast in da nam res uspe, si lahko pomagamo, se pravi, ena stvar je v tem, da so rumenjaki hladni, druga stvar je ta, da mora biti posoda in metlica vedno res čista, tretja stvar pa je, da lahko dodamo kanček soli, tole, en ščep, ali pa par kapljic limone. Je isti učinek. Zdaj pa kar začnemo. Tako, zdaj ko smo rumenjake že malo stepli, a beljake, dodamo še tisto polovico sladkorja. Sladkor vedno dodajamo nekje na polovici, ne ko so rumenjaki še nestepeni. In stepamo dalje. Tako, zdaj smo rumenjake, vse skupaj se pravi, dobre pol minute smo jih stepali, da smo dodali sladkor in zdaj še dobre pol minute, da so dobili tako obliko. Zdaj bi si spet kdo mislil, da so tele beljaki že čisto v redu, kako pa lahko preverimo, ali so res ali ne. A vidite, oni se po posodi še vozijo. Takole. Takole. To pomeni, da sneg še ni narejen. Sneg je ta prave trdote takrat, ko bomo posodo obrnili na glavo in nam sneg ne bo padel ven. No, pa še mečkano vztrajajmo. No, zdaj smo še približno 20 sekund stepali, pa poglejmo, kaj je pa zdaj nastalo. Sneg se ne vozi, niti ne pade z posode. Tako, in tu takele lepe vršičke ima. Tole, takele lepe valovčke. Če bi zdaj sneg stepali še naprej, bi se nam začel lomiti. Se reče, da se sneg lomi. Ne bi bil več tako kremast, ampak bi ratale grudice in na koncu bi se nam utekočinil. Tak sneg ni dober za biskvit. Lahko ga uporabimo, ampak efekt ne bo tak, kakršen bi moral biti. Tako, zdaj pa hitro moramo zmešati rumenjake, beljake in moko v biskvit, da nam bo ostal rahel in da nam ne bo padel dol.